smo prvi. Pokrivamo volitve in preverjamo dejstva. Za nami je dober teden, prvi teden volilne kampanje pred državnozborskimi volitvami in v tem tednu smo že pridno preverjali dejstva oziroma izrečene izjave politikov. Predvsem iz našega soočenja, ki je bilo v sredo na prvem programu. Začnimo z Luko Mescem, prvakom Levice, tema pokojnine. V Sloveniji porabimo za pokojnine 8,5% BDP-ja, v sosednji Avstriji porabijo 13% BDP-ja. V resnici v Sloveniji porabimo precej več. Leta 2012 pred sprejemom reforme je šlo za pokojnine že blizu 12% bruto domačega proizvoda. Zdaj je ta zaostanek zaradi višje rasti in zaposlenosti med 10 in 11. Avstrija resnično nameni za pokojnine več, torej 13% svojega BDP-ja. Ostanimo pri pokojninskem sistemu. Večkrat slišimo alarmanten podatek o tem, koliko zaposlenih plačuje pokojninske prispevke in koliko je pri tem upokojencev. Marjan Šarec je v radijskem soočenju dvakrat poudaril, da je razmerje skoraj 1:1. Osnovni problem je, da imamo razmerje med tistimi, ki so delovno aktivni in tistimi, ki so upokojeni, slabo. Se pravi, bližamo se 1:1. Izjava je pretirana, po uradnih podatkih na vsakega prejemnika pokojnine v blagajno vplačuje 1,49 zavarovanca, rečeno drugače. Na dva upokojenca delajo 3 zaposleni. Poglejmo še izjavo Roka Andreja iz Piratske stranke, ki pravi, da večina Slovencev zasluži manj, kot je minimalna plača. Prva stvar, na katero se moramo spomniti, je, da večina delavcev Slovenije plačana manj, kot je minimalna plača. Ali res večina zaposlenih dela za manj kot 638 evrov neto? Ne, pravilna izjava bi bila, večina zaposlenih dela za manj kot je povprečna plača, ker žalostno dejstvo oziroma resnica je, da 62% ljudi dela za manj kot 1092 evrov neto mesečno.